Potrebnem načrtujejo ureditev Golijevega trga v Šmarjeti pa vaškega središča. V Mokronogu so se razveselili nove šolske knjižnice. Lepo pozdravljeni. Tako infrastruktura kot tudi prometne površine so v središču Trebnjega dotrajani, zato na občini snujejo novo podobo Golijevega trga. S tem želijo prispevati k urejenemu videzu mesta, ki bo privlačno tako za domačine kot turiste in druge obiskovalce. V sklopu obnove Golijevega trga projekt je na aprilski seji potrdil tudi občinski svet, načrtujejo rekonstrukcijo vseh komunalnih vodov, uredili bodo tudi park ter cesto čez Golijev trg in proti zdravstvenemu domu, pa parkirišče pred občinsko stavbo in pred nizom stavb na južnem delu trga. Nova ureditev prinaša novo kvaliteto prostora tukaj pred občino, ne? In se pravi osrednjega trga, pa tudi prireditvenega trga, če hočete, in prostora za druženje. Središča mesta za promet ne bodo zaprli, bodo pa nekoliko spremenili prometni režim. Bo pa, da se pravi, promet omogočen samo tistim, ki bodo imeli kaj v Trebnjem početi. Ne? Da se pravi, bomo to vendarle enosmerne zapore v sam center, tako da tisti, ki se bo odločil, da gre čez Trebnje, bomo potrebovali nekoliko več časa. Ne? Naložba je skupaj ocenjena na skoraj 876 tisoč evrov, denar bo v celoti zagotovila občina, hkrati pa upajo na priložnosti za pridobitev sofinancerskih sredstev. Če pa bo kakšen ustrezen razpis, ali pa če bi videli, da imamo kje priložnost s tem trgom sodelovati, navadno se tudi tiste ideje, ki jih imamo, pokrivajo tudi z nekim hotenjem in razpisom, ki so v državi ali pa na evropskem nivoju, bomo pa tako priložnost z veseljem zagrabili. Na podlagi sprejetega prostorskega dokumenta bo najprej potrebna izdelava projektne in druge dokumentacije. Dela bodo predvidoma začeli leta 2019, zaključili pa leto dni pozneje. Po izgradnji obvoznice v Šmarjeti je tamkajšnja občina poskrbela, da je bila cesta skozi vaško središče že pred leti prekategorizirana iz državne v lokalno. S tem je bila odpravljena ena glavnih ovir za pripravo občinskega podrobnega prostorskega načrta za ureditev Šmarjete. Kako urediti vaško središče z okolico, so še pred začetkom uradnega postopka povprašali občane naselja in bližnjih vasi. Tudi na osnovi njihovih predlogov, ki so jih podali na dobro obiskani delavnici, bodo pripravili strokovne podlage in osnutek prostorskega načrta. Mi si želimo, bom rekla, tvornega sodelovanja tako z občani, ki živijo v sami Šmarjeti, kakor tudi z podjetniki, ki upravljajo v Šmarjeti svoje poslovne dejavnosti, z bodočimi podjetniki in z župnijo Šmarjeta, da lahko pripravimo kvaliteten dokument, ki ga bomo lahko tudi uresničili v praksi. Izhodiščno vprašanje OPPN je predvsem, kako oživiti vaško središče. Ena izmed omenjenih možnosti je bila verski turizem. V bistvu ugotavljamo, da Šmarjeti se je podobno kot velik krajev po Sloveniji, seveda, da manjka neke živahnosti, neke dejavnosti, ki bi generirala, ali pa sklopa dejavnosti, ki bi generirala neko živost življenja. Udeleženci delavnice so imeli glede ureditve jedra Šmarjete kar nekaj konkretnih predlogov in vprašanj. Menim, da v ta projekt novi, zapravo to novo ureditev, ta poslop oziroma ta kmetijsko zadrga ne sodi. Zakaj ne? To je preveč v centru, tle so dostave, tovornjaki, šleperi, dragi moji, to hrumi. In to je tako majhen prostor, skratka, tudi če se bi to karkoli urejalo, je to premajhno. Ta rjavi pravokotnik, ki naj bi pomenil neko novo zgradbo, na mestu, kjer je zdaj nekdani matični urad, ne, ta prazna hiša. Ne. Jaz tle ne vidim v resnici nič, ampak vidim samo en trški park. Stavba in vse mi tu damo zdaj na konc, pa občini, pa ne pripravi tistega značka, ki ni velik, pa rihtajte, kar hočete. Potem je jedno tako, ko ga ni nobena. Nobeno občin na teh malih občin ga nima, tako sigurno. Kot je bilo še mogoče slišati, bi se lahko v stavbo preselila občinska uprava. OPPN za jedro Šmarjete, ki bo prinesel 60 dodatnih parkirnih mest, naj bi bil sicer sprejet v roku enega leta.
V Ivančni Gorici so občinski svetniki potrdili zaključni račun proračuna za leto 2016. Občinsko blagajno se je steklo dobrih 13 milijonov, iz nje pa vteklo dobrih 11,8 milijonov evrov. Župan Dušan Strnad najraje vidi, da so vsi cilji izpolnjeni in da ostane kaj denarja tudi za prihodnje leto. Ravno to se je pokazalo z zaključnim računom za leto 2016. V glavnem smo izpolnili vse cilje, tudi na investicijskem področju. Prenesli smo pa tudi kar lep delež denarja v leto 2017. Lani mi je uspelo zaključiti kar nekaj zelo pomembnih naložb. Tukaj je seveda veliko bilo vloženega v infrastrukturo, komunalno infrastrukturo, cestno infrastrukturo. Ta del pravzaprav ni nikoli končan, pa vendar se uspešno spopadamo tudi z gradnjo tovrstne infrastrukture. Nekaj naložb je bilo usmerjenih tudi v šolstvo in vrtce. Za njih pa je najpomembnejše, da življenje v občini teče tako, kot si želijo, še dodaja župan. V občini Brežice uvajajo javno podeljevanje proračunskega denarja za delovanje društev. Obenem je to priložnost za srečanje prostovoljcev z različnih področij, ki bogatijo lokalno skupnost. Leto so razdelili 625 tisočakov, obeta pa se še nekaj razpisov. Dvorana v Mladinskem centru je komaj zadoščala za vse podpisnike pogodb, ki jih je oddelek za družbene dejavnosti pripravil za financiranje programov društev. Javna podelitev je bila drugič. Skupaj smo prejeli 162 vlog od 129 prijaviteljev, od tega jih je 114 nevladnih organizacij, torej društev, zavodov, zvez in pa ustanov. V povprečju dobi društvo 4800 evrov, 33 društev bo prejelo več od tega, je povedala Čularjeva. Dobri 410 tisoč evrov prejmejo društva na področju športa, tudi najbolj številčna društva so to, zato je tudi prejemnik, ki prejme največ sredstev iz tega področja. Večino občinske dotacije se pri športnih društvih nameni za strošek uporabe telovadnic in stadiona za vadbo. 625 tisočakov razdeljenih društvom ni vse. Razpis bo še za področje turizma in kmetijstva. Letošnjem letu pa tudi novost, da bomo tudi dodatno še razdelili 10 tisoč evrov kot za preventivne ukrepe in v letošnjem letu je bil izbran mamograf bolnice Brežice. Društvom se znesek odobri po pravilniku glede na obseg napovedanega programa, izplačilo pa glede na realizacijo. V Pišečkem društvu zavarovanja maternega jezika in kulturne dediščine vodijo več projektov. V zadnjem času se posvečamo najbolj projektu Moja hiša je tvoj dom, ki je namenjen našim rojakom po celem svetu in jih vabimo, da pridejo na Pleteršnikovo domačijo, preživijo par dni in se učijo slovenščine, spoznavajo našo kulturo in vse to. Povprečno društva v občini Brežice letno pripravijo 430 prireditev, kar kaže na velik obseg prostovoljnega dela, meni župan. Učencem in strokovnim delavcem osnovne šole Mokronog so se izpolnile dolgoletne želje. Staro telovadnico so namreč pregradili in eno polovico preuredili v šolsko knjižnico, drugo pa v malo dvorano, namenjeno kulturnim in športnim dogodkom. Šolska knjižnica je do sedaj delovala v majhnem prostoru in kot taka ni privabljala učencev, pravijo na šoli. Nova je večja, svetlejša, udobnejša in razdeljena na dva dela. V tej polovici je dvovišinski prostor namenjen za izposojo in za sprostitev. V drugi polovici je umeščena galerija, v njej bomo v prihodnje uredili multimedijsko učilnico in strokovno knjižnico, pod njo pa so zgoščene omare za knjižno gradivo. Veseli smo vsi, predvsem pa učenci, povečal si je obisk knjižnice, radi se zadržujejo, tudi izposoja se je povečala. Navdušenja nad novo pridobitvijo niso skrivali niti učenci, ki so se med našim snemanjem zadrževali v knjižnici. Meni je najbolj všeč, da je vse čist drugače, novi kavči in da je zelo več prostora. Meni je pa zelo všeč nove knjige. Meni je pa všeč, zato ker gremo lahko še ven brat. Meni je pa všeč, da so črke pa besede, da se pri policah bolj znajdemo. Meni je pa všeč, zato ker se razločno vidi, kje je katera knjiga.
če nimaš doma računalnika, da lahko tudi tukaj narediš domačo nalogo, če moraš kaj na računalniku narediti. V novi knjižnici so že pripravili prvi dogodek, in sicer bralni večer. Potrudili se bomo, da bomo imeli še kakšne podobne dogodke, ker pač imamo novo knjižnico, lepo. Veseli smo, da bomo na ta način lahko lažje uresničili prednostno nalogo naše šole, izboljšati bralno pismenost. Naložba je občino Mokronog Trebevno stala dobrih 72 tisočakov, potekala pa je v več fazah. V lanskem letu smo se odločili za projekte, da se pripravili s projektno dokumentacijo. Seveda je bilo potrebno pripraviti in pridobiti gradbeno dovoljenje. In pa v lanskem letu smo tudi zbrali izvajalca za gradbeno obrtniška dela. Nakup opreme pa so uvrstili v letošnji proračun, dodaja. Projekt so sicer oblikovali Natalija Zanoški, Teja Zakrajšek in Darko Plevnik. Avtonomna kulturna cona Sokolc prireja že tretji dobrodelni slikarski dogodek Triptih 3.0. Trije novomeški umetniki, Igor Obradinovič, Nejc Smodič in Sebastian Šeremet, bodo v Narodnem domu dober mesec ustvarjali skupno umetniško delo v nadrealističnem slogu, ki ga bodo na koncu prodali na dobrodelni javni dražbi. Tri umetniki so v soboto prvič namočili čopič v barvo in tako začeli svojo pettedensko umetniško potovanje. Kaj bo na koncu nastalo, še sami ne vedo. Vsako leto je bilo tako, se pravi, mogoče smo danes ali pa jutri naskicirali nekaj, ne? Polk je bila ta norišnica min, ko smo se zorganizirali. Tako da se usedemo, naskiciramo, ampak večina pa pride sproti. Ne? Inspiracija pride že od bendov, dogodkov in od ljudi, ki pridejo in potem mrske spremenimo tudi glede na začetno skico. Vsem tem času bodo umetniki njihovo delo na ogled vsem tistim, ki jih iz prve roke zanima, kako triptih nastane. Ob tej priliki bi pa rad še tu povabil, da vsi, ki so nadarjeni, pa bi radi probali kakšno tehniko učenja, slikanja, naj pridejo sem za stojn, pokažemo vse. Tako da tu bi še rad povdaril vam, da kogarkoli zanima slikanje v Sokolskem domu, lahko dobi od nasveto do vsega. Umetnike pa bodo pri nastajanju triptiha vse skozi spremljali dolenjski glasbeniki, tako da bo v Sokolcu prostor odprt za vso kulturo. To je nekako poanta, ne? Da se poleg tega, da predstavimo Sokolca, kaj dejansko dela, da damo priložnost tudi bendom, ki so že uveljavljeni in ne, in da skupaj privabimo čim več ljudi, da pokažemo nove talente, stare in tako naprej, in da je vse skupaj zapakirano umetnost, vizualna in glasbena. Zdi se mi zelo prav, da se zberemo ljudje nekako, da pokažemo, da nam ni vseeno, da se dela nekaj v pozitivno smer. Velika podpora tle in pohvala Sokolskemu domu. Jaz sem bil zmeri podpornik Sokolca. Javna dražba triptiha bo 9. junija. Celotni skupiček bodo namenili 10 družinam in posameznikom v hudi stiski. Za nami je v mnogih pogledih pestro aprilsko dogajanje in spet je čas, da s spletnim glasovanjem na naši spletni strani oddate svoj glas v naši akciji Osebnost meseca. Tudi tokrat vam ponujemo 3 predloge. Prvi kandidat je Gregor Zagorc, dirigent tamburaškega orkestra Dobrič, ki je na nedavnem uglednem mednarodnem festivalu v Pragi osvojil zlato plaketo ter postal absolutni zmagovalec v svoji kategoriji, kar je dokaz, da sodi v sam evropski vrh. Strokovna komisija pa je Zagorcu podelila še posebno priznanje za njegovo dirigentsko izvedbo. Drugi predlog je Damjan Ganc iz Sevniškega družinskega inštituta za upanje. Na njegovo pobudo je v podpori občine zaživel projekt Sopotniki. Osnovali so ga na primeru prakse iz občine Hrpelje Kozina in temelji na prostovoljcih, ki starostnike spremljajo pri opravkih in je del programa večgeneracijskega centra. Tretji kandidat pa je Borut Križ, arheolog Dolenjskega muzeja in avtor osrednje razstave Jantar Draguli Baltika v Novem mestu, ki so jo odprli v okviru uradnega začetka jantarnega leta v Dolenjski prestolnici. Križ je sicer tudi vodja arheoloških izkopava na novomeški kapiteljski nivi, ki razkriva življenje tega območja v prvem tisočletju pred našim štetjem. Svoj glas za osebnost aprila lahko oddate do sobote popovdne. Prijeten večer še naprej.